Dino, prihajam iz Slovenije, bolj približno Celja, in v Kul INu sem na programu Culinary Arts. Nekdaj že uživamo v kuhinji, me dejansko sprošča in enostavno mi je vse. Imamo družinsko restauracijo na otoku Pagu in Kul IN bo doprinesel ogromno k še večjemu profesionalnemu odnosu do gostinstva. Sem Sanja Belac, prihajam iz Celja. To znanje bo vplivalo tudi na mojo samozavest in posledično tudi na moje kreacije. Definitivno priporočam ostalim, da se pridružijo tej neverjetni izkušnji, pa da zaživijo veselje tako kot jaz.